Slika Kristusovo bičanje je delo renesančnega slikarja imenovanega Tintoretto. Bil je rojen v Benetkah s pravim imenom Jacopo Robusti, nadimek Tintoretto pa je dobil zato, ker je bil barvarjev sin. Tintoretto namreč pomeni majhen barvar. Ena od značilnosti Tintorettovega slikarstva je prepričljiva uporaba svetlobe. Tudi na tej sliki vidimo, kako pramen svetlobe, ki pada na privezanega Kristusa, še dodatno krepi dramatičnost tega nasilnega dogodka. Na desni strani je upodobljen Kristusov mučitelj, proti nami je obrnjen s hrbtom, v rokah pa drži bič, s katerim bo vsak trenutek zamahnil. Na levi strani je bila slika obrezana. Prvotno je bila namreč večjega kvadratnega formata, a v 18. stoletju so ob prezidavi Praškega gradu več slik ustavili v lesen stenski opaž. Če so bile slike prevelike, so jim po takratni navadi preprosto prikrojili velikost. Tukaj so odrezali skoraj 40 cm širok kos platna. Tako se je močno spremenila kompozicija. Ta je bila sprva bolj uravnotežena s Kristusovo figuro, ki je bila postavljena skoraj v sredino.